Dobrodošli v oddaji Kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. V današnji oddaji se bomo pogovarjali o tem, ali smo ljudje res očke, ali res naredimo vedno tisto, kar naredijo drugi ljudje. Govorili bomo o tem, kaj se lahko o marketingu in prodaji naučimo od dimnikarjev. Pogovarjali se bomo o psihologiji prodaje, o tem, kako v resnici ljudje sprejemamo nakupne odločitve in pogovarjali se bomo o oglaševalski matematiki in o tem, ali je res 1 plus 1 enako 3. Da, oziroma yes, to je tista beseda, ki jo želimo vsi, ki se ukvarjamo s prodajo, čim bolj pogosto slišati. Želimo, da stranke na koncu naše prezentacije rečejo da. Avtor Robert Cialdini v tej knjigi, jaz imam sicer pred sabo audio knjigo, obstaja pa tudi v klasični obliki in elektronski obliki, razlaga znanstveno dokazane načine, s katerimi garantiramo povečamo prodajo. Seveda knjiga je obširna in jaz pa bom pokazal dva primera, ki sta tako presenetljiva, kako lahko z malenkostmi v bistvu povečamo prodajo. En prvi primer, ki ga dr. Cialdini v tej knjigi opisuje, je primer napisov v hotelih. V hotelih nas z napisi prepričujejo, naj ponovno uporabimo brisačo. In rečejo, če boste ponovno uporabili brisačo, boste s tem prispevali k okolju, varovanju okolja. In res kar veliko ljudi ponovno, vsaj enkrat, recimo, če v hotelu ostaneš kakšne 3-4 dni, vedno zmečeš vseh brisač na tla, ampak kakšno ponovno uporabiš. No, ampak v vseh teh napisih vplivajo na kaj? Na naše zavedanje o ekologiji. Torej, če bom pridno ponovno uporabljal brisače, potem bom s tem prispeval v okolju. In recimo, da se okoli polovica ljudi dejansko odloči in brisačo kdaj ponovno uporabi. A bi lahko ta odstotek zvišali? Ja, lahko ga zvišamo in za eno preprosto zadevo. Ne govorimo samo o okolju. Recimo, dr. Cialdini je dodal samo še en napis in rekel je, več kot polovica gostov našega hotela v času bivanja ponovno uporabi brisače. Verjeli ali ne, za 96% se je povečalo število gostov, ki so ponovno uporabili brisačo. Samo zato, ker je začel delovati psihološki sprožilec, ki mu Američani rečejo social proof, Slovenci bi pa po domače rekli, vsi smo ovčke, ne? In ko zvemo, da so druge ovčke reciklirale brisače, jih recikliramo tudi mi. Se pravi, tista zadeva, če vplivamo samo na ekologijo, ne bo tako dobro vplivala, kot če povemo ljudem, da tudi drugi ljudje enako delajo. In potem še presenetljiva zadeva, ko so v napis napisali, da več kot polovica gostov v tej sobi je pred vami reciklirala brisače, se pravi, so ponovno uporabili brisačo, v resnici ti zdi to pa ne bo dela, se jaz niti nočem vedeti, kaj se je dogajalo pred mano v tej sobi na teh poslah, ne? Ampak presenetljivo, še se je povečal odstotek tistih ljudi, ki so ponovno uporabili brisače. Torej, to je eden od psiholoških sprožilcev, ki praktično vedno deluje. Ljudje posnemamo druge ljudi. Pa še en tak aktualen primer, v enem od ameriških mest so vsem ob računu za električno energijo poslali še kratek dopis. In v dopisu so tiste, ki so porabili manj, kot je bilo povprečje, pohvalili. Torej, vi ste porabili manj, kot je povprečna poraba v tem mestu, pohvaljeni, super, varčujete z električno energijo. Tistim, ki so porabili več, pa so rekli, ti, porabili ste več, daj malo premislite, ali lahko prihranite pri vašem računu za elektriko in pri porabi električne energije. In kaj se je zgodilo mesec dni pozneje pri naslednjem računu? Tisti, ki so porabili več, preveč električne energije, so dejansko zmanjšali porabo. Ampak, glej ga zlomka, tisti, ki so porabili manj kot povprečje, so pri naslednjem računu porabili več. Torej, ljudje dejansko sledimo drugim ljudem. In to je treba recimo pri prodajnih aktivnostih upoštevati. Recimo, eno od tipičnih primerov, kjer to deluje, je, če rečete, večina slovenskih voznikov vozi prehitro, kaj se bo zgodilo? S tem ste slovenskim voznikom povedali, da je čist normalno, da vozim prehitro in s tem ne boste zmanjšali hitrosti voznikov v prometu. Obratno, dokazano znanstveno deluje bolje. Pohvalite voznike za to, ko upoštevajo cestno-prometne predpise in povejte, da so kršilci izjemno redki. Na ta način bo več voznikov vozilo po omejitvah. Knjiga je super,
dolga, priporočam jo in takih primerov je še zelo veliko, mogoče sem še ena za na konec. Znanstveno je dokazano, da ljudje kupimo več, če nam prodajalec ponudi kavo. Ampak ne sem zaradi tega, ker zaradi kave porabimo več časa pri nakupovanju, ampak kava dejansko kemijsko ima takšen učinek na ljudi, da več kupimo. Vsi, ki se ukvarjamo z marketingom in prodajo, vemo, to smo prebrali v knjigah, da so stalne stranke, obstoječe stranke vredne več kot nove stranke. Ampak če pogledamo, kaj se dogaja v resnici v Sloveniji, poglejte sem plakate. 66% popusta za nove stranke. Prvo leto brez naročila za nove stranke. 40% popust za prvih 9 mesecev za nove stranke. Vzemite našo kreditno kartico in prvo leto ne boste plačali provizije. Velja samo za nove stranke. Večina podjetij ves čas ponuja samo stvari za nove stranke. Kaj pa tisti, ki že 10 let smo v stranke recimo tega podjetja, pa pol vidiš na plakatu, samo za nove pa 66% popusta za prvo leto, za prvih 6 mesecev in tako naprej. Kaj si mislimo? Torej, po eni strani vsi vemo, da ne bi bile stalne stranke več vredne, da se splača v njih vlagati, se z njimi ukvarjati, po drugi strani pa podjetja delajo čisto drugače. Zdaj, zakaj se to dogaja? V čem je problem? Eden od težav je tem, da v podjetjih ne znajo v bistvu izračunati, koliko jih v resnici stane, če stranka odide in tudi, če stranka ostane, ne znajo to izmeriti. In običajno so tisti, ki se ukvarjajo s prodajo, vodje, prodaje, šefi marketinga, predvsem plačani potem oziroma dobijo pohvale od nekega šefa, če pridobijo toliko in toliko novih strank. Zdaj pa še en drug razlog je, zakaj se to tako množično dogaja, predvsem v nekaterih panogah v Sloveniji. Ne? Ker težava je, če vaš konkurent, recimo, če ste vi, ne vem, ponudnik interneta in vi imate program za obstoječe stranke, pa jih razvajate, pa imate kakšno darilo od časa do časa, ne? Ampak vaša konkurenca začne agresivno ponujati velike ugodnosti samo za nove stranke, kaj potem narediti? Večina šefov marketinga reče, če to dela konkurenca, moramo to narediti mi. In običajno se zgodi tako, da potem po 5-6 letih vsi skupaj pridejo k pameti, ker so že dovolj skrvaveli in prenehajo s takšnimi akcijami. Recimo, jaz sem delal okoli leta 1999-2000 v mobilni telefoniji in v tistih časih, ki so bili dobri časi za kupce, so mobilni operaterji v resnici dajali zastonj telefone. Za 1 evro. Danes telefonov za 100 in več ni, ne? Jih plačamo na obroke, na 24 obrokov in tako naprej. Ampak to je trajalo 3-4 leta, da so mobilni operaterji ugotovili, da se to ne splača. Ne? Takrat sem jaz v življenju podpisal največjo naročilnico, da zdaj 1,5 milijona dolarjev smo dali za nakup telefonov, ki smo jih potem razdelili med nove naročnike. Ne? Potem pa pogledaš bilanco in gotoviš, to se ne splača. Torej v resnici se ne splača ves denar porabiti za pridobivanje novih strank in ne splača se biti preveč diskriminatoren do novih strank in jim obljubljati preveč. Še nekaj se zgodi in to ste vi kot kupci mnogi občutili. Ne? Nekateri kupci vedno odletijo tja, kjer je trenutno neka noviteta oziroma akcija. Potem, ko se tam akcija konča, spet odletijo drugam. In večinoma podjetja nočemo imeti takšnih kupcev, ki ves čas prestopajo. Torej, če ste, ne, na nekem delovnem mestu, vodja prodaja, šef marketinga, res dobro premislite, ali se splača, ali je pametno, ali je smotrno nagrajevati samo nove stranke. Dajte narediti še nekaj za vaše obstoječe stranke in dolgoročno se vam bo to izplačalo. Z mano je dr. Miha Dvojmoč. Miha, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi tebi. Detektiv. Najprej, si tudi detektiv, med drugim, ne? Med drugim sem tudi detektiv, že 10 let. Daj vam mogoče to temo najprej na hitro. Koliko je detektivov v Sloveniji, pa kaj sploh delate? Detektivov v Sloveniji je tam nekje 85 dejansko delujočih, tam 20, ki samo od tega živijo. S čim se detektivi ukvarjajo, ali pa ukvarjamo? Z izterjavo dolgov je ena od stvari, predvsem v smislu iskanja dolžnikov. Na drugi strani pa večinski delež odpade na kontroliranje zaposlenih v podjetjih. Se pravi, govorimo o bolniškem staležu, o izrabi delovnega časa, o konkurenčnih klauzulah in to je večinski segment. Se pravi, zelo veliko dela na terenu, zelo veliko dela po tem
da spremljamo ljudi, kaj počnejo, kako to počnejo. Sveda pa za nas vse bolj zanimivo delo, ki je namenjeno krajem, internim krajem v podjetjih, ki lahko pa bolje izrabimo znanje, ki smo ga pridobili skozi šolanje, tako doma kot v tujini. Torej v podjetjih se krade interno? Ja, interno se krade veliko. V trgovinah ali posod? Posod. Trgovine so specifičen segment. Kraj tam gre za to, da fizični kupci kradejo in to nadzoruje varnostne službe s tem detektivi. Delamo relativno malo, zato ker smo naše cene nekoliko više od cen varnostnih služb in pa gre za drugačen koncept dela. Kaj pa zaposleni? Kaj pa zaposleni? No, tu pa je specifika že nekoliko drugačna. Gre za to, da je treba spremljati celoten potek in pritok blaga v podjetje, pritok blaga v samo trgovino ali pa v proizvodnjo in potem same inventurne manke in viške, kako nastajajo in na kakšen način. Torej, detektivi morate biti v bistvu strokovnjaki, poznati morate poslovanje podjetij in tako naprej, ampak tistega romantičnega filmskega dela pa nisi omenil, recimo iskanje pogrešenih oseb ali pa umori in podobne zdaj. Ja, to pri nas upravlja predvsem policija. Res da je, da se pri kakšnih večjih tatvinah oglobijo kakšni detektivi zaradi svojih specifičnih znanj, vendar umori te zadeve preiskuje večinoma policija. Če pogovorimo tudi o nekih varanih, romantičnih zadevah, kot si jih omenil. No, to ni ravno romantično. Je pa pri nas nekoliko drugače, zato ker malo si da si predstavlja, da to je tako kot v filmu. Seveda mi lahko zberemo informacije skladno zakonodaja, ki nam to dopušča. Vendar, ta dokazno gradivo ne igra nobene vloge v razveljaviti zakonsko svet oziroma v razvezi, zato marsikdaj svetujemo, da ta stvar, vse jaz svetujem, da ta stvar, če je namenjena zgolj temu, ni potrebna. Ok, toliko na kratko o tem. Danes se bova pa bolj pogovarjala eni drugi zadevi, ki je dan danes precej pereča. Se pravi, gre o dolžnikih. Ne? Po eni strani, tukaj je bila tudi tvoja specialnost, kako izterjati, recimo, ne, dolg, od recimo podjetja ali posameznika, pa danes bova govorila še malo o drugi zadevi. Kaj, če si dolžan denar? Kako se pravilno obnaša, da bo čim manj problemov? Mogoče najprej prvo, kako izterjati najlažje, potem pa kako se obnašati kot dolžnik? Ja, mi smo pred leti, še v času tako imenih debelih krav, začeli izterjavo dolgov. To leta 2005, konc leta 2005 sem se začel s tem ukvarjati, če kot študent, to odprl firmo in se s tem začel ukvarjati, zato ker se mi je zadeva tematika zdela zanimiva. Seveda je več načinov, nekaj tudi nekaj tudi takih malenkosti, na katere treba biti zelo pozoren, ampak kaj je najbolj pomembno pri izterjavi dogaja to, kar je vedno ponavljam, podobno kot ti pri prodaji. Treba biti konstanten, pa treba se s tem skozi ukvarjati. Izterjava dolgov ni ad hoc dejanje, zdaj bomo mi enega najeli, zdaj pa ta to naredil. Ni kampanjska zadeva. In je v bistvu obrana prodaja. Tako kot se mi ukvarjamo s prodajo, se moramo ukvarjati z izterjavo. In kaj je še najbolj pri izterjavi pomembno, kaj je bilo vodilo našega podjetja ves čas, je to, da stranka ostane vedno stranka, se pravi prijazna izterjava. Ker vsi vemo, da delamo za denar, je pa vprašanje, kdaj nam to nekdo plača. Seveda so tudi ekscesni primeri, vendar naš moto je vedno bil, da stranka ostane stranka naše stranke, ker to pomeni, da bomo imeli mi to dolgo časa delo. Všeč mi je bila beseda, prijazna izterjava, je to možno? Je, ne? Prijazna izterjava je možna, gre za to, da se stranki pojasni, zakaj se izterjava vrši. Gre za to, da podjetje ali pa posameznik, ki se z nekim poslom in denarjem ukvarja, sploh lahko preživi. In seveda zato smo tudi se specializirali predvsem na manjše zneske, ker so jih stranke težje unovčevale in smo se z tega in se s tem dejansko še kar dosti ukvarjamo. Kaj pa zdaj je recesija, kriza je sicer ni prizadela vse, ampak mnogi ljudje imamo manj denarja kot včasih. Ne? In kdaj se zgodi, da kdo ne more plačati, recimo? Kaj se zgodi, če ne plačaš elektrike, v glavnem ljudje vedo? Ne? Kaj pa, če ne plačaš recimo mobilnega telefona, računa ali pa če si dolžen ostal za kredit ali kar podobno? Kako se obnašati kot dolžnik? Ja, tukaj je pa zdaj na tem področju nastala kar velik manko, se mi zdi, da nam manjka veliko znanja na tem področju. Mi v Sloveniji ne poznamo nekih resnih programov v šoli, kako ravnati z denarjem. In če se vprašamo, kdo nas je sploh naučil z denarjem in po čem se ravnamo z denarjem, naučili so naši starši. Kdo je naučil njih ravnati z denarjem? Njihovi starši. Se pravi, je naše znanje ravnanja z denarjem odvisno od tega, kakšna družinska tradicija, pa če pogledamo še naše okolje,
tako gospodarsko, kot politično se lahko o tem veliko pogovarjamo. Predvsem preveč ljudi živi na kredit, pa naj bodo to krediti namenjeni nepremičninam, avtomobilom ali pa zgolj karticam za nakupe v trgovini, v potrošnji. Ja. In tukaj se nam postavlja vprašanje, kako finančno izobraziti ljudi in kako jih v svet postaviti na noge. Seveda, zelo veliko ljudi danes govori o tem, da bi šlo osebni stečaj. Ob tem pa ima kar nekaj premoženja. Ne? Zelo malo ljudi se zaveda, kaj osebni stečaj pomeni. To ne pomeni, zdaj bom jaz prodal to, kar imam, pa bom poplačal upnike, to lahko narediš tudi prej, ne? Brez osebnega stečaja, ki pomeni vpliv na tvoje finance, neko toliko let, kot za to določi sodišče oziroma stečajni upravitelj. In seveda, kakšna razlika med tem osebnim stečajem pri nas, ali pa če ga primerjamo z Združenimi državami Amerike, kjer je spet to mogoče ena od romantičnih stvari, da vsak more dvakrat odpasti. Pri nas po osebnem stečaju imajo ljudje kar velike težave pri iskanju nove zaposlitve, pri sprejemanju drugih odločitev, pri najemanju novih kreditov, vemo, da obstaja bonitete za posameznike, kar ki dejansko pomenijo, da vsi vedo, kaj se s tabo dogajalo in seveda imaš bistveno manjše možnosti za svoj razvoj. Vprašal si, kako zdaj delovati. Ja, recimo, nimam več denarja za najemnino. Recimo, ljudje so v stiski, se pravi, in v to stisko so prišli zato, ker so slabo delali z denarjem, da se razumem, ne? Ker niso bili dovolj izobraženi in ker so preveč porabili in premalo prihranili. To je ok. Ampak recimo, kaj zdaj, ko enkrat pride do stiske? Nimaš. Kaj narediti? Mi smo s tem našim znanjem, izterjavi dolgov, šli v kontrasmer. Se pravi, poleg tega, da na eni strani delamo izterjavo dolgov, ker je pač to še vedno en del našega posla, smo se začeli ukvarjati s finančnim coachingom. Se pravi, na eni strani za tem, da učimo ljudi, kako delati s denarjem in pa z vsakim posameznikom, glede na njegov proračun, narediti njegov hišni proračun. In kaj mora vsaka oseba prvo narediti? Prvo je, da mora sploh vedeti, kakšne ima prihodke, pa kakšne ima odhodke. Šele potem se lahko pogovarjava, kako ne on zdaj plača to najemnino. Ko šele to vidiva, potem greva dalje, kaj je potrebno, kaj ni potrebno, katerih strani se lahko odpove. Vsekakor je pa na svet, ki ga je dal kar nekaj finančnih svetovalcev že v Sloveniji, pa tudi v tujini tone, uporabljate cash ali debetno kartico, nikakor pa ne kreditnih kartic. To je prvi ukrep za to, da pridemo na zeleno vejo. To je super, ampak zdaj gori, požar je. Hoče od narod mene, jaz denarja nimam. Kaj naj zdaj naredim? A se je sploh možno zmeniti z banko? Vse se je možno dogovoriti. Danes se je možno dogovoriti vse. Vprašanje sem kakšen dogovor. Najslabše, kar lahko ljudje naredijo, je to, da ne komunicirajo. Torej, če ignoriram, ne dvigam telefona, ne dvigam pošte, tako je, si poslabšam stanje. Ignoriram pošto, ignoriram telefon. Vse, ko pride pošta, enkrat že plave barve, se pravi, ko pride iz sodišča, takrat že, tudi če ignoriram, mi nič kaj dosti ne nuca, ker slej ko prej se posledica zgodi, ampak da ignoriram pozive k plačilu, ne dvigujem telefona oziroma se ne dogovorim, da ne držim nekih dogovorenih rokov, ki se jih da dogovoriti. Pa se da dogovoriti z banko za odlog plačila, z mobilnim operaterjem, z upravnikom stavbe, v kateri živimo. Tako, je to možno sploh? Naše izkušnje, tako na eni strani, kot starujemo, kot na drugi strani, zdaj, ko se v imenu naših strank pogajamo o tem, to je vse mogoče. Vendar na način, da se potem tega dogovora držimo. Seveda, tukaj podpišemo neke izjave, neke pogodbe o obročnem plačilu dolga, ampak vse pa temeljno o tem, da mi naredimo ta naš družinski proračun, da vemo, s kakšnim denarjem razpolagamo. Ko vemo, s kakšnim denarjem razpolagamo, se lahko začnemo pogajati z našimi, rečemo temu, dobavitelji, vsemi tisti, ki nam nekaj prodajo, kar moramo vsak mesec kupiti in seveda, kaj nam potem ostane za to, da gremo lahko v trgovino, da mogoče šparamo kaj za pokojnino in tako naprej. Za zelo nizkimi dohodki ljudje pridejo lahko zelo hitro na zeleno vejo. Tukaj lahko pa seveda pogledamo še kaj drugega, ne? Kot se ti v eni od svojih oddaj povedal tudi, zakaj ne zamenjati električnega operaterja, zakaj ne zamenjati operaterja mobilne telefonije, pa še kaj drugega, kako prihraniti vsak mesec ali na letni bazi. Izračun je jasen, na letni bazi se da prihraniti z samo zamenjavami nekaterih dobaviteljev od 1500 do 2200 evrov, brez resnih posebov v svoj lastni proračun. Mogoče še zadnji nasvet za konec, v bistvu prvi nasvet za ljudi je bil pač delati boljše z denarjem, ampak kako pride enkrat do situacije, kaj narediti? Izberte si finančnega svetovalca, v Sloveniji jih nekaj je, med njimi smo tudi mi, lahko nas pokličete, pripravite si bilanco lastno stanje, se pravi, koliko uslužite, koliko porabite in koliko je kriza, kaj od tega, kar porabite,
ni tisto, kar je nujno potrebno. Se pravi, začne se s tem, da se je potrebno ogledalo pogledati. Tako. Miha, hvala za obisk. Hvala lepa. Kaj je največje bogatstvo vsakega podjetja? Kaj je tisto, na kar mora vsako podjetje paziti kot na punčico svojega očesa? To so stranke. In kljub temu, da so stranke najbolj dragocena stvar, ki jo podjetje ima, še vedno danes obstaja ogromna količina podjetij, praktično so v večini, ki sploh nimajo seznama strank. Se pravi, obstajajo trgovine, kjer prideš, kupiš, pa nikoli ne vejo, kako ti je ime, kdo si, nimajo načina za redno komunikacijo s tabo. Torej, podjetniki, ki se malo spoznajo na marketing, na prodajo, vedo, da je potrebno najprej imeti seznam strank, potem pa je treba seznam strank vzdrževati. In za vzdrževanje seznama strank potrebujemo običajno v teh časih nek računalniški program in na spletu si lahko pogledate celo vrsto ponudbo tako imenovanih CRM programov, Customer Relationship Management. Gre za upravljanje strankami. To so v bistvu lahko, tudi če ne kupite kakšnega takšnega programa, lahko imate to v kakšni knjižici zapisano, v Excelu, samo enostavno je, če imaš nek program. Mi moramo spremljati, kaj še z našo stranko dogaja. In ni dovolj, da samo spremljamo račune, ki jih stranki izdajamo. Pomembno je, da si zapišemo tudi kakšen mehek podatek, recimo rojstni dan stranke, kaj nam je stranka rekla pri zadnjem nakupu. Če gre za prodajo, industrijsko prodajo, kjer podjetja prodajamo podjetjem, ni nič hudega, če v ta sistem zapišemo, da naš poslovni partner igra rad golf ali pa da ima dva sina in od tega en sin trenira bordanje, ker to lahko potem uporabimo v pogovoru in če imamo zelo veliko strank, potem so te podatki dodatni, ki jih vpišemo v sistem, tisti, ki nam lahko s časoma prinesejo zelo veliko denarja. Zato, ker pametni podjetniki, pametni prodajalci komuniciramo drugače, ne, z vsako stranko. Se pravi, ne pošiljamo, ne uporabljamo istih besed v komunikaciji z vsemi recimo 10.000 strankami, ki jih imamo v računalniku. Ampak drugače komuniciramo naprimer s strankami, ki so pri nas kupile pred nedavnim. Drugače komuniciramo s strankami, ki so pri nas kupile za zelo veliko denarja. Drugače komuniciramo s tistimi strankami, ki nam dolgujejo denar. Ne? Drugače komuniciramo z nekom, s katerimi smo na ti, ne? Kot z nekom, s katerim smo na vi. Drugače moramo komunicirati z novimi strankami, ker nova stranka je tista, ki je pri nas prvič kupila in če jo za ta prvi nakup pohvalimo, če jo pošljemo še kakšno dodatno darilce, če jo samo pokličemo in vprašamo, kako je bilo, bomo s tem povečali zvestobe z te stranke. Seveda, če želimo vse te stvari delati, če se želimo iti segmentacijo strank, če želimo različno komunicirati z različnimi strankami, potrebujemo nek sistem, nek CRM sistem, nek sistem, v katerega stranke opisujemo, vodimo podatke in dnevno uporabljamo. Torej, če ne drugega, če tega sistema še nimate, vam svetujem, da greste na kakšno brezplačno prezentacijo, veliko podjetij se s tem ukvarja in vam bodo razložili, zakaj se to res plača, ker malo v šaljenje vam povem, kaj je rekla najbolj znana newyorška madam, ujel so jo seveda ukvarjali se z najstarejšo obrtjo, to je nelegalno bilo v New Yorku in še vedno je, ampak zelo malo časa je presedela v zaporu. In ena od lekcij, ki smo jo slišali od nje na enem predavanju, to je bila gospa Cindy Barrows, rekla je, pazite na seznam svojih strank, ker ta seznam vas lahko nekega dne celo reši. V njenem poslu je bilo to, se veste, kaj jo rešilo, ne? Seznam vplivnih strank. Ampak res, stranke so zelo, zelo pomembna zadeva in jim morate jih imeti zapisane, morate voditi seznam strank, morate se z njimi ukvarjati ali na ta način, da imate elektronski program ali pa klasično črno knjižico. V zadnjem času se zopet veliko govori o dimnikarjih in ne preveč v pozitivnem smislu. Mnogi ljudje so jezni na dimnikarje zato, ker morajo plačevati za neko storitev, ki mislijo, da jo ne potrebujejo, oziroma mislijo, da jo ne potrebujejo tako pogosto. Ni jim všeč to, da so se dimnikarji zmenili z državo zakonodajalcem in da je obvezna njihova storitev. Ampak zdaj pogledamo to malo z marketinškega stališča. Na nek način moramo dimnikarje čestitati. Ne? Dobro so se zmenili in so rešili vse svoje prodajne
izzive z eno samo potezo, zapisano v zakon, dimnikar vas more obiskati in to je to. No, jaz mislim sicer na dolgi rok ta zadeva ne bo tako uspešna in tudi zamerili se bodo ljudem. Ne? Dimnikar, ko ga vidiš, več ni samo gumb, ampak ne, kaj ste nam naredili, moramo plačevati nekaj, za kar nismo za kar ne dobimo nobene pametne storitve. Recimo, jaz sem delal eno leto in pol na Poljskem in na Poljskem lahko kupite aspirin v vsaki trgovini. Zato, ker so se Poljaki naveličali lekarnarjev, ki tudi pri nas trdijo, da je nemogoče imeti odprte lekarne, ne pozno v noč, ali pa da je ena sama lekarna v glavnem mestu dovolj dežurna. Čistko mimo grede leta 1925 so bile v Ljubljani vse lekarne dežurne. Torej, na dolgi rok, po mojem mnenju, se ne splača delati slabo s strankami in so dolgoročno uspešna samo tista podjetja, ki lepo in dobro delajo s strankami v interesu strank. Ampak dajmo se malo pogovarjati o zaračunavanju storitev in o tem, kaj v resnici pa podjetnikom prenese dolgoročno stabilnost. Dolgoročno stabilnost prenesejo podjetjem samo stalne stranke. Zato je nekaj najlepšega, kar lahko vsak podjetnik v svojem poslu naredi, to, da proda svojo storitev na neke vrste naročnino. Nekaj, da je obvezno ali pa da se mesečno plačuje. Ko enkrat to dosežeš, potem lahko planiraš, kaj se bo dogajalo s svojim podjetjem. Planiraš prihodke. Ne? Zelo slabo je, če moraš vsakič na novo iskati stranko. Poglejmo primer knjigam. Ne? Fino je, če imaš svet knjige, ker ljudje avtomatično kupijo knjigo vsako četrtletje. Manj ugodno je, če izdaš novo knjigo in vedno znova iščeš nove kupce. Poglejmo recimo, kaj se v zadnjem času dogaja v računalniški industriji. Pred 5-10 leti smo kupili računalniški program, smo ga inštalirali na svoj računalnik in uporabljali ta program lahko tudi 5-6-10 let. Jaz poznam nekih gostincev, ki so verjetno 20 let uporabljali tiste začetne programe, ki so bili napisani v DOS-u. Potem so se pa računalničari izmislili storitev v oblaku. Kaj storitev v oblaku pomeni? Da več ni potrebna investicija v hardver, v opremo, da oni vsakič novo programsko verzijo inštalirajo in da vam to več ni potrebno, se pravi, za kupca je vse bolj ugodno, imaš storitev, ni potrebno kupovati dragih serverjev, se pravi, vse je perfektno, a ne? Ja, v bistvu ja in ne, se pravi, vse je boljše, vse je bolj enostavno, ampak računalničari, informatičari vam ne prodajo enkratno tistega programa in potem morajo čakati 5-6 let, da vi kupite ponovno, ampak vam mesečno obračunavajo, zaračunavajo uporabo tega programa. In so podobni dimnikarjem. Če želiš še naprej uporabljati ta program, ga moraš plačati in plačuješ mesečno. Dragi podjetniki, razmislite o tem, ali enkratno prodajate, ali obstaja kakšna možnost, da lahko avtomatično zaračunavate svojo storitev, svoje izdelke. In če lahko pridete do nekega vrste naročnine, avtomatičnega zaračunavanja, boste prodali več in več zaslužili. Kot kupci se moramo pa vedno vprašati, kaj se nam v resnici bolj splača. Ker na prvi pogled vedno bolj ugodno zgleda. Zastojno opremo dobiš, zastojen telefon, vse je zastojne, samo mesečni račun bo prišel. Se bar računajmo racionalno, poglejmo, kaj se bolj splača. Enkrat, ko smo v vlogi kupca, moramo razmišljati, kako bomo čim več prihranili, ko smo v kupci prodajalca, kako bomo stranki čim bolj olajšali to, da zapravi čim več denarja pri nas. Tudi tokrat bomo odgovorili dve vaši vprašanji. Prvo vprašanje je, ena od gledalk se pritožuje, pravi, da kaj narobe z matematiko oglaševalcev, da na vseh plakatih vidi čudne napise, kakor 1 plus 1 je 3 ali pa 2 je enako 1. Potem tukaj še, ja, pa recimo te oglasi, ki so 6 mesecev zastoj in tako naprej. Se pravi, v bistvu vprašanje je v nadaljevanju, zakaj nas oglaševalci zavajajo. Torej, moj odgovor kot nekoga, ki se ukvarja s prodajnim marketingom, je običajno nas v resnici ne zavajajo, ne? Ampak prodajalci nekako tako čutimo, da lagati ne smemo, povedati moramo vse pošteno, ampak seveda vsaj v kakšnih oglasih ali pa na plakatu vedno ne bomo povedali celo zgodbico. Ne? In jaz recimo te oglase v smislu prvi 6 mesecev zastojn, pa neomejena uporaba,
takšen oglas uporabim, zato da ga dam potem svojemu sinu, ki je v 7. razredu osnovne šole, kot uporabno nalogo. In rečem, daj mi ti povej, koliko je mesečni obrok. On pravi, nič, vse piše 6 mesecev za zastojn. Preberi drobni tisk, 24 mesecev se moraš vezati, potem dobiš prvih 6 mesecev za zastojn. Povej mi, koliko mesečno v povprečju plačuješ. No in Tamal seveda z malo truda je to izračunal in je ugotovil, da ta ponudba prvih 6 mesecev za zastojn sploh ni najbolj ugodna. Torej, oglaševalci ne zavajajo običajno, povedo celo zgodbo, ampak računajo na to, da smo kupci leni, da zveni privlačno prvih 6 mesecev za zastojn, ker bomo prvih 6 mesecev plačevali nič, čez 6 mesecev pa kaj ve, kaj se bo zgodilo, pol bomo pa že našli denar in tako naprej. Se pravi, računajo na to, da si nočemo priznati resnice, da nočemo izračunati, nočemo pogledati, ne, sebe v ogledalo, ampak ponavadi naredimo tisto, kar želimo narediti. Torej, oglaševalci jasno to vedo in na ta način tudi oglašujejo. Če pa želimo biti obveščeni, pač preberemo drobni tisk, ko ta svet deluje. Drugo vprašanje je pa, kako povečamo zvestobo strank, pa kako merimo zvestobo strank. Ja, vsak prodajalec, vsako podjetje si želi čim bolj zveste stranke, zato tudi obstajajo različni, recimo, klubi zvestobe, pa zbiranje nalepkic, pa zbiranje točk, pa posebne VIP kartice, ugodnosti in tako naprej. Se pravi, najkrajši v bistvu odgovor v stilu, kako povečati zvestobo strank, kako doseči, da bo nekdo pri nas dlje časa, je zvestobo moramo na nek način nagraditi, ampak ni podkupnina oziroma nagrada edini način. Zelo pomaga, če bomo kot prodajalci s svojimi strankami redno komunicirali. Z elektronsko pošto, s klasično pošto, pomaga, če stranki enkrat na leto čestitamo, pošljemo razglednico, pomaga, če se stranki zahvalimo za vsak nakup. Torej, predvsem ne prekinemo komunikacije, ker v poslu je približno tako kot v zakonskem življenju. Ne? Če že dolgo časa ne komunicirate z vašim zakonskim partnerjem, potem ste lahko sigurni, da je nekaj narobe. In enako velja za prodajalce. Ne? Če dolgo časa ne komunicirate z vašimi strankami, ne misli, da se ni nič zgodilo in da vas ta stranka še vedno obožuje. Ne, pozabila je na vas. Torej, na ta način povečamo zvestobo strank, predvsem zredno, kakovostno komunikacijo in na ta način, da ko komuniciramo, da imamo vedno kaj pametnega za povedati. Gledali ste oddajo Kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. Prepričan sem, da vam je bila oddaja všeč. Ponovitve oddaje si lahko gledate na naši spletni strani vaskanal.com. Hvala lepa in nasvidenje do prihodnjič.